Pravljični kotiček z Diano na Timi Kids TV. Kuščar. Nekoč, že dolgo tega, je visoko v hribih živel mojster Kuščar. Veliko bi se lahko naučili od njega, najprej pa se je moral naučiti on sam od sebe. Že ob rojstvu se je znal spretno plaziti, a je vztrajno klical mamico in jo prosil, naj ga nosi na svojem hrbtu. Trdil je, da še nima dovolj moči v nogicah. Ker je mamica želela najboljše za svojega sina, ga ni nosila. Plazila se je ob njem in ga spodbujala. Trdila je, da zmore, on pa je vpil, da ne zmore niti koraka naprej. Nekega dne je bil lačen, okrog glave pa mu je letal cel roj muh. Namesto, da bi iztegnil jeziček in se najedel, je začel na ves glas jokati, kako hudo lačen je. Čeprav je bil spreten lovec, je trdil, da loviti ne zna. Lepše bi bilo, če bi mu prinesli že pripravljeno večerjo, po možnosti še zmiksano, da si ne poškoduje močnih zob. V šoli so se učili spreminjati barve. Mojster Kuščar pa si ni želel niti poskusiti. Trdil je, da mu to ni všeč, raje je ves čas zelen. Na koncu tedna so imeli zabavo, na kateri ni manjkalo barv. Fantje so napihovali kožo na vratu in kazali pisane luske, punce pa so risale umetnine na svojem trebuščku. Mojster Kuščar je le opazoval iz svojega kotička in barve so mu postajale čedalje bolj všeč. Niti vedel ni, da jih že zna spreminjati, le poskusiti bi moral. Konec tedna je preživel pri babici, ki mu je pripovedovala, da imajo sorodnike po celem svetu, saj so najstarejša bitja, ki živijo na planetu. Čeprav mu je bilo všeč, da se babica tako veliko pogovarja z njim, se je delal, da je ne posluša. Strah ga je bilo, da bo nehala razlagati, če bo postavil preveč vprašanj. Raje je trdil, da tega noče vedeti. Ko se je s sosedi igral, se je odločil, da ne bo upošteval pravil. Odvrgel je svoj rep in jih grdo nahecal. Prepričani so bili, da se mu je nekaj hudega zgodilo. Mojster Kuščar pa ni bil v nevarnosti. Smešno se mu je zdelo, kako zaskrbljeni so. A smejal se je zelo kratek čas, saj je že pri naslednji igri ugotovil, kako pogreša svoj rep. Brez njega ni bil več tako hiter in poskočen. Zdaj je moral čakati, da mu zraste nov. Ne zmorem, ne znam, nočem in ne bom. Vsak dan je postajal bolj utrujen od teh besed, ki so ga kot črvički grizljali po trebuhu. Poslušal je svoj srčni utrip. Zdelo se je, da se pogovarja z njim. Srček mu je pravil, da vse zmore, da vse zna in vse hoče, če se le tako odloči. Z leti se je veliko naučil od samega sebe. Potem so se od njega učili drugi. Zdaj pa se lahko naučimo še mi. Ko poveš čarobne besede, jaz to zmorem, jaz to hočem, tudi ti postaneš en poseben mojster.